Torej, pozdravljeni v tej demonstraciji montaže audija. Tako kot ponovadi to pred nama z Aljošo poteka. Mi da se vedno učimo na napakah. Napake ti najbolj daje vedeti, česa ne znaš in kaj veš. Jaz načeloma delam v programu Adobe Audition, ki ni zastonj, ampak lepo sodeluje z Aljošovim Adobe Premierom, v katerem on montira videe. Imate tudi zastonjske alternative, recimo Audacity, pa je prav za snemanje in urejanje audija. Verjetno manjka kakšna stvar, ampak mislim, da za večino potreb je čisto dovolj. Potem imate tudi, mislim, da je Reaper na voljo, na MacBookih je zastonj GarageBand. Vsi ti programi bodo za neke osnovne potrebe čisto dovolj. Imate pa zdaj na internetu tudi kar nekaj takih umetnih inteligenc, ki kar same zeditirajo audio, ne. Samo problem je, da takrat se v resnici nič zares ne naučiš, ne veš, kako stvar funkcionira, pa ne veš, če je v bistvu v redu stvar, ne, če se ne naučiš sam te stvari delati. Tako da ja, tu imamo Audition zdaj odprto že, ponavadi torej, če gremo tule multitrack sessionov, torej, ker bo več trackov, ne, ni samo en govorec, ampak jih je več. Tu naštimamo ali 48.000 ali 44.000 hertzov za sample rate, pa bit depth je lahko 16 ali pa 24, v resnici je čisto vseeno za take podcaste, jaz bom dal kar tu 44.000, ker ponavadi tako snemamo. Jaz razlike ne slišim, zdaj če jo kdo drug, pa ne vem. Tako, odprem ta file. In tu smo zdaj že z Aljošo malo te datoteke, ki smo jih posnela med samim snemanjem torej te demonstracije. In te datoteke potegnem not v Audition. Zdaj to nekaj časa traja, včasih, zlasti če imate malo starejši računalnik, tako kot jaz. In zdaj seveda upam in molim, da je to, kar sva posnela z Aljošo, vse v redu posnelo. Evo, in tu zdaj malo, to sta ta dva mikrofona, najboljše, da si kar označim. Shure 1, to sta ta dinamična mikrofona, tako tale, ki smo jih uporabljala za potem prav snemanje podcasta. Tu pa sta ti dve muhici, ki sva jih imela gor na majicah. Evo, in zdaj lahko vidimo že to, kako je razporejen audio, wave ta, neke točke take, ko vidimo, da je zelo glasno postala. Tu se je verjetno, sva se kaj zdrla, pa se preveč na glas smejala. Take stvari bo treba malo urediti. Kaj je zdaj tisto, kar ponavadi urejamo? Zdaj se bom osredotočil na ta del, kjer smo dejansko s temi Shure mikrofoni snemala. Ti dve muhici bom dal na mute, ker to nista verjetno najbolj realistična, da boste snemali z muhicami. V glavnem, prva stvar, ki jo jaz ponavadi naredim, je seveda, da malo preposlušamo, da sploh vidimo, kako je kaj stanje. Fokus tudi interesni v tej smeri. Okej, zdaj, koliko slišim, tu ni nekih resnih problemov. Jaz označim obe datoteki in jo dam za to funkcijo Match Clip Loudness, v drugih programih pa imate na voljo kaj podobnega normalization, da bom obe datoteki spravil, oziroma oba traka spravil na neko normalno glasnost, na kateri ponavadi delam, ker mogoče je kdaj slučajno se kakšen trak posnel malo tišje, kateri malo glasneje in je fajn to spraviti na neko približno podobno glasnost najprej. To so spet procesi, ki različno dolgo trajajo. Onokrat, ko smo snemala za Selakoviča, je trajalo kako uro, da mi je normaliziralo, ampak moj računalnik je res že malo star. Evo, in zdaj vidimo, da je stvar postala precej glasnejša. Ne vem zdaj, če je glih najboljše mi to normaliziralo. Aljoša je kot pričakovano malo tišje. Ampak ponavadi niti ni kaj bistveno manj slišen. In kaj so zdaj take neke čisto navadne in najbolj običajne stvari, ki se jih splača narediti? Za začetek
je fajn, če imamo kakšen plugin, s katerim lahko minimaliziramo torej sam hrup. Zdaj samo en kar fajn plugin, ki ti avtomatsko analizira zvočni spekter in se sproti uči, lahko tudi sicer označo določen del in programu rekel, da se sam nauči, ne, to je mogoče dobra praksa, da vedno na začetku posnamete nekaj sekund ali pa kako pol minute tišine, da potem lahko pri takih programih, ne, so tudi verjetno kakšne zastonjske variante tega, označite tisto tišino, rečete algoritmu, naj se nauči, kako zveni in potem bo avtomatsko se malo prilagajala. Ampak tale moj ima celo funkcijo, da se sam prilagaja in se sam sproti uči. Skratka, zmanjšati glasnost, zmanjševati ves ta šum, ki včasih se mu enostavno ni mogoče izogniti, ne. Dostikrat pač se nabere že od same elektronike, pa potem tudi od raznih okoljskih zvokov. In zdaj to minimalizacijo šuma in vseh raznih takih motečih zvokov dam na obeh. Tako, zdaj, če bi to delo zares, bi verjetno šel malo bolj previdno, bi postopoma malo po malo vsak ta filter dal, ne. Zdaj pač dam malo bolj splošno, kjer recimo zdaj kakšen taki del v tem zdaj ne bo, ker smo tu ves čas nekaj blebetala. To so zdaj taki detajli, da se dejansko tu kar ne slišijo, ne. To bi mogli poslušati s slušalkami, ampak nekih zelo dobrih zvočnikih oziroma monitorjih. V glavnem neki osnoven denoise, torej da razšumimo. Potem bi dal najbrž, včasih še imam nekaj tu drugih opcij, ampak te so že kar naprednejše pa dražje, da zmanjšamo dih, zlasti če govorec, njegovega imena ne bom omenil tokrat, malo glasneje diha, je to fajn uporabiti, da malo se minimalizirajo dihi. Tudi če je dosti nekega cmokanja ali pa klikanja kakšnega, ali pa tudi če so zelo močni torej vsi ti sičniki, je fajn uporabiti nekaj takega. Ampak jaz iskreno ne vem, mogoče so moja ušesa preprosto premalo napredna, da bi bila res občutljiva na take stvari, tako da to redko da uporabljam, če me kaj izrazito ne zmoti. Potem je ena taka zelo splošna stvar, ki jo praktično vsi lahko naredijo, je, da se da neki tako imenovan high pass filter. High pass filter v bistvu naredi to, da pod določeno frekvenco bistveno zmanjša glasnost vseh pač frekvenc, medtem ko vse zgornje pa pusti pri miru, ne. Kaj drugega jaz iskreno v avdiu ne spreminjam, včasih je v določenem razponu nekje tu fajn narediti, da izostrimo jasnost govora, ali pa da je malo bolj glas, malo bolj prezenten. Včasih so kakšne frekvence, ki nas ful motijo, recimo, ne vem, nekdo diha pri določeni frekvenci, in si lahko to pač najdeš to frekvenco, tako da drastično zvišaš, zožaš to frekvenco in potem jo poudarjaš in slišiš, ne, zdaj recimo, če dam za en primer. Torej dam to solo, samo ta track slišim. Glede na evo, tu zdaj slišimo, ne. Bolj čista model podcasta, bo bolj intervjuji ali bodo bolj neki pogovori med prijatelji. In tako naprej. V glavnem to je tudi še ena stvar, ki jaz redko, jaz ponavadi samo tu malo porežem spodnje frekvence. Tako da to naredimo pri vsakem glasu, vsak mikrofon ima neke svoje specifike, druge stvari ne štimajo, druge stvari štimajo. Potem pa pride mogoče eden najpomembnejši del, kompresor, ki pa izravna dinamični razpon glasu, ne. Zdaj različni govorci različno slikovito dinamično govorijo, eni so v nekem trenutku zelo glasni, naslednjem trenutku zelo tihi. In to je lahko za poslušalca zelo utrujajoče. Ker pač, ne vem, moraš na tiho dati, pa spet na glas dati in tako naprej, ne. Tako da je fajn dati, recimo, jaz dam ponavadi 2 kompresorja, recimo za začetek zdaj poslušam pri svojem glasu. Ki so bolj tako prijateljski, kaj so recimo tisti fejmiči, ne, tam se mi zdi, je bolj tako
kramljaško vzdušje, kjer se dobijo kolegi in se pogovarjajo. Prijateljske, torej vemo, da tu zdaj ti najvišji vrhovi so nekje tu pri 3 decibelih, kar pomeni, da hočem, da nad 5 decibeli zelo izrazito kompresira zvok, torej, da je tam že zelo močen ta efekt in to se ponovadi sliši kot taki malo bolj stisnjen zvok. Pa tudi zdaj pri kompresorju tu označimo, ne, pri koliko decibelih se naj vklopi tale kompresor. Tu ta ratio pomeni, koliko intenziven, izrazit, močen je kompresor. Attack pomeni, kako hitro se vklopi, torej kako hitro zaznamo, da je začel delovati. Za te močnejše je ponovadi dobro, da se takoj vklopijo in tudi zelo relativno hitro izklopijo. Tako da vidim zdaj, če je to izboljšalo. Kaj so recimo tisti fejmiči, ne? Tam se mi zdi bolj tako kramljaško vzdušje. Evo, in zdaj več ne gre tu nad nekje že pri 8 se ponovadi ustavi, ne? Ni več takih skokov. Kramljaško vzdušje, kjer se dobijo kolegi in se pogovarjajo. In mi dva tudi probamo, se mi zdi. To, zdaj pa še dodam še en kompresor ponovadi, ki pa je malo bolj blag. Damo ga recimo, da vidim zdaj. Kramljaško vzdušje, kjer se dobijo kolegi in se pogovarjajo. To pa recimo pri 8 decibelih zdaj v tem primeru, ponovadi imamo precej tišje posnete stvari, ta je zdaj kar glasna. To je ta neki taki osnovni, ki samo še malo tisto, kar je ostalo, malo še izravna. In tu je ponovadi dam recimo, zdaj pri tistem prejšnjem bi mogoče mogel, ne, saj sem dal 5. In tudi tu dam malo manjši ratio, da ni tak intenziven kompresor, pa tudi malo daljši attack ima lahko, ne, da bo malo bolj naravno izpadlo, ne, kot da ne opazimo tega. Potem naslednja stvar je, ki jo je treba bolj ali manj uporabljati, včasih ja, včasih ne, je tako imenovani noise gate, oziroma tu v Auditionu se mu reče auto gate, ali pa še boljše, če imate na voljo expander, ki bo pod določeno frekvenco začel tišati zvoke, ne. Zdaj recimo, če je nek izrazit šum, če nek hladilnik vam gori, ali pa nekaj takega, ne, je to zelo fajn način, da tisto pobrišemo. In zdaj recimo, ne vem, če pogledam en del, kjer govori Aljoša. Zdaj tu še se Aljoša malo sliši. Lahko pa probam tudi to minimalizirati. Ja. Evo, zdaj pa se sliši samo mene, ne. Ampak to je pa treba ponovadi malo paziti, da s tem ne pokvečimo tudi svojega naravnega glasa, ne. Da ne preveč dihov, preveč nekih drugih zvokov pobrišemo, ker pol začne hitro nenaravno zveneti. V glavnem, tako da ja, to so ti, imamo v osnovi neki denoise, je že fajn sprobati, pa večina programov ima neko varianto tega na voljo. Potem je ta equalizer, ki smo ga najprej pogledali, ne, da damo en high pass, da zmanjšamo te nepomembne frekvence, ki so nekje tako pod 50 hercov, in povečamo kakšne druge frekvence za voljo jasnosti ali pa česa takega, ne. To, potem smo dali en intenziven kompresor, ki te najvišje vrhove zmanjša. In na koncu še en malo blažji kompresor, ki pa samo še izravna, malo zravna vse skupaj, ne. In poleg tega kompresorja, tu v Auditionu je vse v eni stvari to, v enem pluginu, pa še expander ali pa noise gate, ki pod določeno frekvenco zbriše vse zvoke, pri čemer moramo paziti, da to ne postane preveč izumetničeno, ne. In to zdaj naredimo pri vseh govornih trackih, ki jih imamo. Daljši je podcast, bolj je treba te stvari preposlušati. Zdaj, marsikdaj je kaj takega, kar bi bilo fajn ročno pobrisati, recimo, ne vem, nekdo kihne, nekdo, ne vem, kje sem že tu nekaj kihno prej. Okej, zdaj tega ne najdem, mogoče to. Gledajo podcast. Evo, ne, tu se je recimo slišal tudi za en taki malo ta ploziv, to je tudi fajn, jaz imam recimo, tu imam v Auditionu imam de-plosive, ne, in ga tudi lahko naštimam, da pod določeno
po določeno frekvenco, torej vse pluzive lovi pod 100 Hz, kjer ponavadi so. Malo zmanjšam jakost, da ne bo naravno postalo, pa da vidim, če kaj je boljše zdaj. Podcast. Ne, ni še. Gledajo podcast. Ja, to je pa zdaj že malo nenaravno, ne. Take stvari je tudi treba biti pozoren. Pol so kaki zvoki, kot sem prej rekel, ki pa jih je treba izrazito pač odpreti posebej ta file. Recimo tu. Tu zdaj vidimo lahko določene frekvence prav zbrišemo. Če bi recimo, ne vem, včasih kdo diha v tem razponu, tu zdaj v Audition jaz lahko samo označim in to pobrišem, ne. In se rešimo kakih takih zelo izstopajočih zvokov, ne. Ampak iskreno ne vem, koliko je smiselno. Ponavadi mi da iskreno ne vidimo neke močne potrebe po tem, da bi vse to zelo previdno brisala. Tako da ja, na obeh datotekah to narediti. Pol pa je zadnja stvar, dobiti to da neko izrazito glasnost. Najprej si je fajn naštimati en plugin, ki vam meri glasnost, kakšen loudness meter je ponavadi to. Tu so že, pri meni so že na voljo različni standardi, ta recimo se največkrat uporablja, ali pa imate tudi Spotify standard, pa recimo do tega uporabim. In zdaj mi bo on meril, kakšna je povprečna zaznana glasnost, ne. Torej tu zdaj ne govorimo več o decibelih, ampak o enotah luf. Ne vem točno, kaj zdaj že pomeni te enote. Ampak načeloma gre za to, na kak način mi zaznavamo, kako se vsi ti različni zvoki seštevajo v glasnost, ne. Pa da vidimo. Tu ne govorimo čisto po domače, pol ne bi nihče razumel v razen najnih. Gledajo podcast. Evo, tu zdaj zaenkrat je pred 22, ne, kar je premalo, ne. Bo pretiho glede na vse ostale podcaste. In pol dam not še en limiter, tu imate različne opcije, ampak v glavnem tale mi omogoča, limiter omogoča, da dam glasnost do neke določene točke, ampak nad tisto pa ne bo spustil več nobenega zvoka, ne. In tu zdaj recimo, tu je označeno, da do -3 decibele dopustimo zvoke, pol od tam naprej pa jih vedno naj zelo grobo kompresira, ne. Oziroma jih skratka ne pusti, da bi šli prek tistega. In tu pa dam input boost in označim, koliko hočem dejansko imeti ta glasnost, koliko glasneje naj bo. In zdaj vidim zdaj, da je že malo glasneje. Mislim pa tudi, zdaj, da bi se izrecno trudila biti to res, ja. izrazito knjižna. Mogoče že smo po naravi vajena malo bolj, malo manj narečno govoriti. Evo, to je že mogoče skoraj malo preveč. Po mojem je bilo precej čudno govoriti zelo knjižno. Tu še kar nekaj skokov je zaznati, ne, tako da to bi še mogel kar nekaj čudno govoriti zelo lahko za začetek malo mind boosta. Bilo precej čudno spet resetiram. Zelo knjižno podcasta. Ja, tako na radiju, ko poslušam kdaj take pogovorne oddaje in pol vidiš. In zdaj za stereo datoteke je ponavadi idealno za stereo datoteke je ponavadi idealno, da gremo nekje okrog 16 luf glasnosti. Za mono pa mislim, da je 19 luf. Tako da damo tako, da bo nekje integriran ta luf nekje okrog 16, pa ni zato, mislim, da ni to tako najbolj matematično. Pol bomo v nekem povprečju podcastov glasnost imeli. Tako da to je to. In pol nas čaka, ko imamo želeno glasnost, samo še da izvozimo stvar. Najbolje je izvoziti seveda v WAV formatu, ki ima najbolj kakovosten, ampak iskreno jaz mislim, da na sodobnih slušalkah ne bo nič slišal razlike, če date preprosto v MP3, ne. In to je, kar se tega tiče, to.